vršine drugih stvari, se je treba naučiti. Nihče ne more nagonsko vedeti, kako naj se vede, ko prvič stopi v sobo iz samih knjig. Kaj se od njega pričakuje, kaj se mu obeta in kaj mu je dovoljeno. Spoštovani župan občine Brežice, cenjeni gostje, občanke in občani, dragi nastopajoči. Dobrodošli v sobi iz samih knjig, kakor je knjižnice poimenoval prevajalec, esejist, novelist in urednik Alberto Manguel. Knjižnica Brežice letos obeležuje 70. obletnico delovanja po drugi svetovni vojni. Že toliko, boste dejali mnogi. Mi pa dodajamo mladosten videz, prostornost, svetlost, barvitost, razigranost in še kaj, kar premore naša jubilantka. To, da je knjižnica dočakala zrela leta, pomeni, da je knjižnična dejavnost pomemben dejavnik v kulturi, saj nas izobražuje, vzgaja in duhovno bogati. Najpomembnejša zbirka vsake splošne knjižnice je domoznanska zbirka, ki skrbi, da se ustvarjalnost ohranja iz roda v rod in je dostopna najširši javnosti. Obsega zbiranje, obdelovanje in hranjenje knjižničnega gradiva, vsebinsko ali preko avtorjev povezanega z našo občino. Domoznanska zbirka knjižnice Brežice v večini pokriva območje občine Brežice. Ni naključje, da smo za slavnostno odprtje prenovljenih prostorov domoznanske zbirke knjižnice Brežice izbrali prav današnji dan, ko praznujejo slovenske knjige. V besedi v tem slavnostnem dogodku vabim magistrico Tejo Benkoč, direktorico knjižnice Brežice. Spoštovani župan, cenjeni obiskovalci in nastopajoči, dragi sodelavci. Ko so se v prvih mesecih po drugi svetovni vojni Brežice po 4 letih praznine vsestransko prebujale, so ljudje potrebovali tudi stik s slovensko besedo. Zato so kmalu zbrali skrite slovenske knjige in še z nekaj darovi ustanovili ljudsko knjižnico. Ta je od ustanovitve nenehno prostorsko in vsebinsko rasla, z njo pa tudi številne generacije bralk in bralcev. Knjižnična zaloga je iz začetnih 399 prerasla na današnjih 120.000 enot raznovrstnega knjižničnega gradiva. V zadnjem desetletju se knjižnica Brežice prilagaja hitremu razvoju in sledi potrebam njenih uporabnikov. Z novimi prostori leta 2006 je postala sodobno, kulturno in komunikacijsko središče vseh nas. Za finančna sredstva, za nakup nove opreme domoznanske zbirke se iskreno zahvaljujem občini Brežice in županu Ivanu Molanu. Občina Brežice nam za zagotavljanje pogojev za delovanje omogoča, da služimo našim uporabnikom oziroma občankom in občanom. Zahvaljujem se še zaposlenim, bivšim zaposlenim, uporabnikom, sponzorjem in donatorjem. Kajti skupaj z ustanoviteljico sooblikujemo knjižnične prostore, poslanstvo naše knjižnice in sledimo razvojni viziji. Veseli in ponosni smo, da je knjižnica Brežice uvrščena na portal najlepših knjižnic Evrope, med občani pa prepoznana kot tretji življenjski prostor. Novi prostori so nam omogočili, da smo se v knjižnici Brežice zadnjih 10 let obsežneje posvetili programom za najrazličnejše ciljne skupine. Vsi naši uporabniki, ne glede na starost, narodnost in interese, najdejo pri nas nešteto možnosti za preživljanje prostega časa, pogovore, ustvarjanje ter širjenje obzorij in besednega zaklada. Nudimo tako bralno kot informacijsko opismenjevanje. Vloga knjižnice se od tradicionalne izposoje gradiva pomika k uporabi knjižničnih prostorov. Število aktivnih članov se je v zadnjem desetletju zmanjšalo, skoraj 2-kratno pa se je povečal fizični obisk. V letu 2005 nas je obiskalo 122.884, v preteklem pa 206.821 ljudi. Zlasti se viša virtualni obisk spletnih okolij in elektronskih zbirk podatkov, ki
ki ga knjižnico omogoča z oddaljenim dostopom. Lani nas je s klikanjem spremljalo 288.614 oseb. Izrazito se je povečala ponudba raznolikih programov za vse starostne skupine. Navajam primerjavo. Leta 2005 smo skupno izvedli 127 izvedb knjižne in knjižnične vzgoje za mladino in odrasle, ki se jih je udeležilo 2445 obiskovalcev. Leta 2015 pa smo to številko povečali za več kot 5-krat. Izvedli smo 629 izvedb, katerih se je udeležilo 13.735 obiskovalcev. Programe smo obogatili z raznimi delavnicami, tečaji in seminarji. Knjižnične prostore dajemo v uporabo tudi zunanjim uporabnikom. Povezujemo se z vrtci, osnovnimi in srednjimi šolami ter drugimi kulturnimi in izobraževalnimi ustanovami. Sodelujemo z različnimi društvi v občini Brežice in s knjižnicami v Sloveniji. Imamo 2 kolekcije premičnih zbirk. V vojašnici Jerneja Molana Cerklje od Krki in v osnovni šoli Maksa Pletežnika Pišece, ki smo jeseni 2013 avtomatizirali izposojo. Spomladi 2014 smo v vojašnici odprli mavrično sobo, namenjeno predvsem prireditvenim dejavnostim oziroma izvajanju knjižne in knjižnične vzgoje. Med drugim knjižnica Brežice zagotavlja prostore tudi knjižnici Fakultete za turizem. Naša knjižnica sledi tehnološkemu razvoju. Na ta veseli dan kulture leta 2008 je stekla samostojna izposoja gradiva na knjigomatu po sistemu radiofrekvenčne identifikacije. V bližnji prihodnosti želimo uporabnikom omogočiti vračanje gradiva tudi izven delovnega časa knjižnice in sicer s knjigomatom, ki bo deloval 7 dni na teden, 24 ur na dan. V preteklih 7 desetletjih razvoja smo rasli, se razvijali, sprsteli in se razcveteli. Popje, ki se je odprlo, bomo negovali tudi v novo opremljeni domoznanski zbirki. Do sedaj smo domoznansko gradivo zbirali, ga nekaj tudi obdelali, sedaj pa sledi načrtno razvijanje te dejavnosti. Podatke, ki si jih je Savica Zorko ročno izpisovala na listke, bomo digitalizirali in jih shranili. Za nas in za naše zanamce. Ljubezen se pričenja doma in ne gre za to, koliko naredimo, ampak koliko ljubezni vložimo v to dejanje. Te besede, ki jih je pred leti izrekla mati Tereza, označujejo prvo upraviteljico Ljudske knjižnice v Brežicah, gospo Savico Zorko, ki je knjižnici dala izreden začetni pogon. Svojo osebnostjo in za tedanje razmere zelo strokovnim delovanjem je knjižnici dala neizbrisen pečat. Savica je bila učiteljica in kasneje ravnateljica v brežiški osnovni šoli. Kot primorska Slovenka stare Istre je v Brežice, ki jih je na začetku prejšnjega stoletja prežemal duh nemštva, vnašala slovensko narodno zavest. Vojna leta je z družino preživela v izgnanstvu in kot partizanska učiteljica v Beli krajini. Junija 1945 pa se je vrnila v Brežice. Poznali so jo kot veliko ljubiteljico knjig, zato je brežiški mestni ljudski odbor postavil za prvo knjižničarko novo ustanovljene Ljudske knjižnice v Brežicah. Knjige, ki med vojno niso bile uničene, in tiste, ki so jih nabrali v raznih akcijah, je temeljito uredila. Na njeno pobudo sta že v naslednjih 2 letih nastala oddelka Ljudske knjižnice v brežiški bolnišnici. Delo v knjižnici je dolga leta opravljala prostovoljno, bila je izobražena in razgledana, za izpopolnjevanje knjižničarskega znanja pa je nenehno skrbela na organiziranih izobraževalnih tečajih v Ljubljani. Znanje in izkušnje je rada delila in prenašala na druge. Uspevalo ji je, ker je bila vztrajna in vsak, še tako majhen uspeh, jo je radostil. Veselile pa so jo tudi primorske ljudske pesmi. V ta zahodni del slovenskega naselitvenega prostora
nas bo s pesmijo Pojte, pojte, drobne ptice popeljala Mihaela Pomočar-Gorše, učiteljica na oddelku za petje Glasbene šole Brežice. Pojte, pojte, drobne ptice, preženite vse meglice, da bo sijalo sončece na moje drobno srčece, da bo sijalo ki letijo od knjig do bralca, od ene teme do druge, od otroka do odraslega, od mene do tebe in obratno. Vezi, ki se ustvarjajo med tem, so neprecenljive. Prepričana sem, da je katera izmed ptic poletela vse do Gorice, mesta z burno zgodovino, ob sprehodu po grajskem obzidju pa prisluhnila zgodbi goriških grofov. Posebno zgodbo pa pišejo tudi naši domači kraji v občini Brežice. V besedi vabim Ivana Molana, župana občine Brežice, ustanoviteljice knjižnice Brežice. Spoštovana direktorica, vsi zaposleni v knjižnici, dragi gostje, uporabniki te knjižnice, prav prisrčen pozdrav in lahko po vseh teh besedah, ki je direktorica že povedala o vsebini, o pomenu knjižnice, lahko samo rečem, da sem tudi kot župan izredno ponosen, da imamo v svoji sredini tako lepo urejeno knjižnico, ki seveda tudi sledi trendom. Kot smo slišali, knjižnica praktično v letošnjem letu praznuje 70 let in od tistih začetkov, ki so bili več ali manj kot neka shramba knjig in pa izposojanja, ta knjižnica postaja vse bolj in bolj prostor, ki sledi seveda tudi novim trendom. Marsikateri mogoče so si mislili, da ko bo prišla ta nova tehnologija, elektronika in podobno, da bo knjižnice postale manj zanimive, nepotrebne, vendar dejstva kažejo prav nasprotno. Danes se knjižnice razvijajo v praktično sodobne prostore, kjer postaja svetišče srečevanja ljudi, tako generacij, kakor tudi občanov, in jaz mislim, da je to res en prijeten, topen prostor, v katerim se srečujete. Prav tako me veseli, da se ta knjižnica nadgrajuje tako z računalniki in pa seveda tudi s tem, da ko smo v svojo sredino dobili tudi fakulteto, ki je nekako višji izobraževalni sistem in seveda tudi z nekim kotičkem smo obogatili ta prostor in seveda s tem naredili še bolj privlačen. V občini Brežice pa seveda si želimo, da je knjižnica tudi vse bolj dostopna vsem krajem, tudi tistim, ki so malo bolj oddaljeni. Zato seveda me veseli, da so se tudi prostori uredili v Pišecah, v Vojašnici in pa seveda, da je tudi izjemno dobro sodelovanje tako z šolam, z vrtcem, kajti to je tudi namen, da občina Brežice skrbi nekako za vse občane in da jim poskuša omogočiti čim bolj tudi enake možnosti pri razvoju in pa seveda tudi svojem delu. Seveda, sam kot župan se praktično s knjižnico nekako sem že začel takoj na začetku ukvarjati, kajti dejansko to je bila tudi ena od prvih investicij, ki se je začela v mojem mandatu, ko sem začel 2005
in mislim, da prav ta investicija je dala tej knjižnici še dodatne možnosti tako za razvoj, dodatne možnosti za nove vsebine, katere pa verjamem, da dobro izkoriščate. Kar je pa še najbolj veselo, je pa to, da vas je v tej knjižnici vedno polno, da vidim, da so občani nasmejani, se družite, se srečujete. Noter se odvijajo tudi različni tečaji, tako računalniškega opismenjevanja in pa seveda izobraževalni vsebin, kar pomeni seveda, da sledite vsem trendom. Verjamem pa, da za današnjo novo zbirko bomo naredili še en korak naprej, kajti občina Brežica je občina ljudi, občina talentov in pa verjamem, da tudi zelo velikih del, ki so jih ustvarili, in to bo tudi dodatna priložnost, da se tudi to zapiše, shrani in s tem seveda ostane neka naša dediščina trajna tudi za naslednje generacije. Prepričan sem, da boste vsi skupaj, ki ste danes tu in pa še marsikateri pripomogli, da bo ta zbirka samo se še nadgrajevala, da bo vse bolj in bolj polna in verjamem, da bomo čez leta, ko bomo prihajali to, lahko ponosni, da bomo tudi verjetno marsikateri ali pa boste marsikateri tudi del te zbirke. Zato v današnjem dnevu čestitam vsem vam, vsem, ki ste tu, želim res prijetno druženje, prijetno bivanje tu noter, ko prijete in seveda vas vabim, da skupaj naredimo še več, da to knjižnico naredimo čim bolj prijazno za vse nas in seveda, da to zbirko v prihodnosti skupaj nadgrajujemo, kajti to delamo seveda za nas in za naše generacije. Zato lep dan in vsem želim prijetno počutje tudi v knjižnici. Hvala lepa. Širjenje knjig med ljudi je bila Savičina življenjska naloga. Poudarjala je, da ima knjige rada že od nekdaj, da so ji morda bile celo prva igrača. Po upokojitvi v osnovni šoli 1. septembra 1955 je bila v knjižnici zaposlena kot honorarna delavka. To delo je opravljala vse do ponovne upokojitve 1. septembra 1966. V tem času se je knjižnica z osnovnošolskega 1. razreda preselila na novo lokacijo v mesto, na cesto Prvih borcev. Savica je tam del svojih bivalnih prostorov odstopila knjižnici. Slednja je tako bila njen dom, knjige pa največje prijateljice. Po upokojitvi leta 1967 je v gimnaziji Brežice uredila šolsko knjižnico, ki je bila tega leta tudi ustanovljena. Udejstvovala se je v raznih društvih, ki jih je bilo treba na novo vzpostaviti. Dobro je poznala literaturo, posebej slovensko, zelo dobro dramska besedila in osnove režije za amaterska društva. Ivan Minati, Savici posebej ljub pesnik, je zapisal tako. Nekoga moraš imeti rad, z nekom moraš v korak, v isto sled. Nekoga moraš imeti rad, pa je tudi naslov tretje pesniške zbirke Ivana Minatija, ki je šla leta 1963 in postala mit. Novo antologijo pesmi iz celotnega pesnikovega opusa, a z istim naslovom, je pripravila pesnica in Minatijeva žena Lojzka Švarcapan. Z verzi iz pesmi V mladih brezah tiha pomlad nas bo razvajal Luka Pesjak, dijak Gimnazije Brežice. Ivan Minati, V mladih brezah tiha pomlad. V mladih brezah tiha pomlad, v mladih brezah gnezdijo sanje. Za vse tiste, velike in male, ki še vedejo vanje. Za vse tiste, ki jim nemir v očeh zasijo v prvem pomladnem svetu. Za tiste, ki se srce razboli in ko dežja šumi v mračnem vetru. Za vse, ki dolgo, dolgo večer na oknu zamišljeni preslonijo in sami ne vejo, kaj čakajo in po čem krepenijo. O mladih brezah je tisoč sanj, o mladim strti smehljajo, kot da pravljica tisoč in ene noči iz daljnih prečudnih krajev. O mladih brezah je tisoč življenj, za vse tiste, ki ne znajo živeti in le mimo življenja gredo kot slepci in zagrenjeni poeti.
Savica Zorko je za svoje delo prejela mnoga priznanja in postala častna članica strokovnega bibliotekarskega društva knjižničarjev Dolenjske. Knjižnici Brežice je v veliko čast, da je Savica Zorko doslej edina prejela prestižno Čopovo diplomo, najvišje priznanje za doseganje uspehov v bibliotekarski stroki. Posebej zanimivo je tudi zadnje obdobje Savičinega plemenitega življenja. Ko se je leta 1979 preselila v novo zgrajeni dom upokojencev v Brežicah, je tam takoj postala predsednica domske skupnosti stanovalcev. Skrbela je za kulturno življenje stanovalcev in ustanovila poseben oddelek matične knjižnice s potujočim kovčkom. Stanovalcem je brala krajše črtice, povesti in celo pravljice, predstavljala televizijski program in vremensko napoved. Pregledovali so Dolenjski list, Jano, Delo in tudi Obzornik. Za knjižnico Brežice je do smrti dopolnjevala domoznansko hemeroteko in s knjižničarkami ostala v pristnih odnosih. Izrezovala je časopisne članke in jih pošiljala v knjižnico. Članke še danes hranimo v predalniku, ki se nahaja v knjižnični dvorani, poimenovani po njej. Predalnik smo pred časom hudomušno označili kar za brežiški Google. Številni izrezani članki pričajo o slovenskem jezikoslovcu in slovaropiscu Maksu Pleteršniku. Počaščeni smo, da nam bo kulturno društvo Pleteršnikova domačija Pišece ob našem jubileju podarila 2 zvezka originalnega Pleteršnikovega slovensko-nemškega slovarja. Dragoceno zapuščino bo predal Martin Dušič, predsednik Društva za varovanje maternega jezika, naravne in kulturne dediščine Maks Pleteršnik Pišece. Dobar dan najprej in lep pozdrav iz Pleteršnikovih Pišec. Spoštovani gospod župan, cenjena direktorica knjižnice Brežice s sodelavci, v Pleteršnikovem društvu z velikim veseljem spremljamo dogajanja v Brežiški knjižnici. In vedno se radi udeležujemo prireditev, še posebej letos ob Toporišičevem letu. In danes odpirate domoznansko zbirko oziroma jo razširjujete, smo še posebej veseli in želimo, da bi jo obiskovala tudi šolska mladina, učitelji, kajte vemo, kako slabo je danes z našo domovinsko in patriotsko vzgojo, tukaj pa bo cela zbirka iz domačih krajev. In mi smo rekli, ne more biti brez originalnega Pleteršnikovega slovarja. Vemo, da nam je knjižnica Brežice veliko pomagala tudi pri vzpostavljanju muzejske zbirke v Pišecah in najdejo se dobri ljudje, ki poklonijo tudi originale. In vedno pravijo, upamo, da izročimo v dobre roke. In tudi jaz danes upam, da ta lepi Pleteršnikov slovar, ki je zelo, zelo redek danes, leta 1894, koncem leta in začetku leta 1895 je išlo le okrog 100 izvodov. In zato je to, kot je rekla prej kolegica, prava dragocenost in upam, da jih boste čuvali in se pravi to. Ivan Molan, župan občine Brežice, po domoznanski zbirki knjižnice Brežice izročil 3. album Štajerskih vedut z naslovom Slovenije štajerske vedute Karla Reicherta. Jaz sem to izročil, tako da smo tudi ranjeni in smo se dodatno bogatstvo v naši Brežici. Hvala. V sedanjem utripu smo odstrnili spomine, ki so se zvrstili v preteklih 7 desetletjih. Prihodnje, 8 desetletje, bo zagotovo obeležil tudi današnji slavnostni dogodek, ob katerem smo v sodelovanju z društvom zbirateljev Verigar Brežice izdali jubilejno znamko, ovojnico in žig. Avtor teh unikatov je grafik specialist Leon Zakrajšek. Načrt opreme prostorov domoznanske zbirke je ideja in plod arhitektke Nataše Filipčič. Pohištvo je izdelalo Mizarstvo Medved.
Vabilo na današnje slavnostno odprtje in letak, ki ste ga v preteklih dneh po pošti prejeli občani brežiške občine, je pripravil grafični oblikovalec Marko Lupšina z podjetja Artisk. Vsem in vsakemu posebej iskrena hvala. Zahvala za podporo pa seveda tudi naši ustanoviteljici, občini Brežice ter županu Ivanu Molanu. Sledi še zadnje dejanje uradnega dela današnje slovesnosti, simbolično rezanje traku. Prenovljene prostore domoznanske zbirke knjižnice Brežice bosta odprla Ivan Molan, župan občine Brežice, in magistrica Teja Bemkoč, direktorica knjižnice Brežice. Hvala občini Brežice in kulturnemu društvu Peteršnikova domačija Pišece za izrečene darove in pomembno obogatitev domoznanske zbirke, ki so jo gosti sedaj lahko ogledali. V knjižnici smo ponosni na vsakega, ki oblikuje gnezdo naše kulture, kajti ni vseeno, kako so spletene besede. Domoznanstvo je srce knjižnice in vsako novo delo v okviru domoznanske zbirke knjižnici in kraju prinaša poseben utrip. Dobro sodelovanje med knjižnico in domačimi avtorji je podobno harmoniji med knjigo in bralci. Takšno povezovanje pa vsekakor vodi k boljši prepoznavnosti naše lokalne kulture. Naj bo tako, kot v Dumi pravi Ognjen Župančič. Tu se žile življenje stekajo, pota vesoljstva tukaj se sekajo. Naj se vaše poti stečejo v knjižnico Brežice tudi 11. oktobra letos, ko bomo s proslavo obeležili 90. rojstni dan našega velikega jezikoslovca in rojaka, akademika profesorja dr. Jožeta Porišiča in 70. obletnico delovanja knjižnice po drugi svetovni vojni. Sedaj pa vabljeni na ogled prostorov, zbirke in pa pogostitev. Izvolite.